Lepo zdrav, sem Jaka Kokal in v tem videu vam bom predstavil, kako selection sort ali algoritem navadnega izbiranja sortira števila od največjega do najmanjšega. Za primer imamo polje s petimi števili. 23, 90, 5, 17 in minus 9. Želimo ga razvrstiti od največjega do najmanjšega. Na začetku se naš seznam navidezno razdeli na urejeni del in neurejeni del. Urejeni del je prazen, neurejen pa poln. Pri vsakem koraku algoritem določi največji element v neurejenem delu in ga postavi v urejen del. Algoritem števila primerja na sledeč način. Če i pozicija ni enaka števcu, potem zamenjamo števili. I pozicija pomeni indeks največjega števila v neurejenem delu. Začnemo s prvim prehodom. Med števili 23, 90, 5, 17 in minus 9 vidimo, da je največji element 90. Zamenjamo ga s številom na prvem mestu polja, številko 23. 90 je zdaj v urejenem delu, v neurejenem delu so ostala še 4 števila. V drugem prehodu je neurejeni del naše področje iskanja največjega števila. Najprej poiščemo največje število 23. Ker je 23 že na pravilnem mestu, jo ne menjamo, temveč le povečamo urejen seznam. Pri tem se urejeni del poveča za eno število, v našem primeru 23, neurejeni pa se pomanjša. Sledi tretji prehod. Največja številka v neurejenem delu je 17. Številko 17 zamenjamo s prvim elementom v neurejenem delu, številko 5. V četrtem prehodu nam v neurejenem seznamu ostajata še dve številki, 5 in minus 9. Obe številki sta že na pravilnih mestih, zato je celoten seznam pravilno urejen. Algoritem v programskem jeziku C izgleda tako. Prvi dve forzanki iščeta indeks največjega števila in ga priredite spremenljivki i pozicija. I vstavek pa glede na dan pogoj zamenja števili.